Martin, uspešno v cilju, prve dirke z R2, kakšni so občutki s tem dirkalnikom, res razmere so bile kar zahtevne za prvič. Pričakovali smo, da se bomo bolj na avto navajali, ma smo se veliko bolj z vremenom ukvarjali. Sicer nam je ratelj 3-4 dirke izbrati napačne gume, ampak zdaj ta zadnji brzinc je pa bil malo bolje. Simon, še drugi od bratov Mlinar, uspešno v cilju z novim R2 dirkalnikom. Kako vi ocenjujete svojo dirko in pa privajanje na ta nov dirkalnik? Pa jaz sem zadovoljen s to dirko, razen dober. Malo smo z gumi, falilke pa sem, ampak drugač pa mislim, da je čisto super za to prvič.